Smučanje pa ples, kaj imata skupnega, kaj mislita? So kakšne skupne točke? Ja, pa niti ne. Mislim, oboje fizično naporno, to je pa po mojem to, kar je skupno. Ja, miš kako, tle pri smučanju se vseeno ocenjuje estetika oziroma gib, no, izvedba giba, tako da na srečo nismo imeli... Pa je pa lepo videti nekoga, ki lepo smuča. Sodniških, pa, lej, ni važno. Veliko sem jih videl, ki lepo smuča, pa niso hitro smučali. Tako da je tle vseeno nekako bolj pomemben. Izvedba giba pri smučanju je pa jasno, samo hitrost, no, pomembna. Sam bi bilo po mojem zanimivo, če bi vzel tvojo smučarsko vožnjo, pa bi jo računalniško tako obdelal, da damo stran na vse sneg pa vraca, ker ti bi po mojem zbil pa odkole. Ne, pa se... Mislim, da bi bil en tak. Ne, veš kako... Sej v bistvu, takrat, ker najboljš smučaš, ali pa tudi kakšen drug športna disciplina, ki se res v formi, ki so res taki fluidni gibi, potem res gleda kot ples, no. Ja. Ampak, ja... Nezavedno to narediš, tako v ritmu in v lepi harmoniji giba, no. Čutaš to, ne, čutaš, ja, čutaš to in ja, ta flow in je podoben, ka ples mogoče. V čem sta se vidva podobna, pa v čem sta si najbolj različna? A? Bo kar ona povedala. Po moje boljše analizira, kaj jaz, ja. Pa, ne vem. Podobno so se po mojem o tem, da so oba ful hitro razjeziva. Okay. So tako, taka, uskipljiva. Ja, stop. Trma sta se tudi oba dva ful, bi rekla. Ja. Pa ne vem. Kaj je podobno, kaj bi rekel? Pa, mislim, da ba rada imala kakšno dobre jedačo, a ne? To. Pa, kaj bi še rekla, da imala skupnega tako? Mislim, tudi veselina je početje, no, se pravi, film imala rada skupno, muziko je dost podobno. Rekla, da ima tudi dost podoben smisel za humor. Tudi, ja. Kakšne take satire so nama kar pri srcu, no. Kdaj je oči na zadnje znoru? Ono, da je... Glede na to, da rada hiter popenta, ne, kdaj je bilo? Aj, včeraj. Ne, to ne. Ne vem, ne spomnim se. Kaj ga vržeš tira, sam da vem, ne, če bova kdaj kje skupaj, da nam slučajno pristopu te. Pa tako, če kaj ni pospravljen ali pa tako toga kar... Razmeri, ali pa če mora ponavljati večkrat različne stvari. Da se namo narobe razumeli. Ne zahtevamo mnogo, ne, ne od Aline, ne od drugih dveh, ampak neke osnove pa pač morajo biti, če živiš v istem prostoru nekako. Tako da tle je zelo težko to razložiti, ne. In pol imamo nek koledarček, kdaj mora kaj kdo upraviti, pa zelo take bazične zadeve, pa je kar problem, no. Pa ne sam pri ne, govorim še za druge dva. Dobro, se pravi, se nimam česa bat, glede na to, da zaenkrat še ne živiva skupaj. Ampak nikoli ne veš, kaj življenje prinese, ne? Mogoče bova pa kdaj skupna dopustila. Ja. Sam da vem, da moram paziti.